Еще только Валентин, говорю вам о приватизации и ластнинянию. Опрошание е, али найбо нека ластнина дружбена, държавна, али засебна, озирома приватна. Посредице со саведа граде разделивания добичка, али гре добичек потем к држави и се упораби за скупне дружбене проекте, али па гре добичек к ластникам, к дрочним людям, ки со написани кот ластники некега подетја. В часу социализма со била вече или ман вся подетја дружбена и смо делали в товарнах, ки со били, била наша ласт. Потем па се зачел капитализм и все вече ластнинјање, преможенја, врачање предходно зарубленега преможенја, кер преден се е социализм успоставил, се е била ластнина туди осебна. Потем па се е то все присилно спремнило в државно ласт. No, če pogledamo, kaj se gremo ljudje na tem svetu, vidimo, da se imamo za edino vrsto živih biti, ki ima absolutno pravico, da se prilasti karkoli. In vsak delček zemlje je lastnina nekoga, ali zasebnika, ali države. Ne gledamo pa nič na druga živa bitja. Druga živa bitja, živali, rastline, jemljemo kot neka manj vredna bitja, ki si jih lahko lastninimo. Se rečemo, ta žival je naša, ta zemlja je naša. In pa še pred nekaj časa nazaj so se tudi določene rase ljudi so si prilaščale, tudi druga rase ljudi, kot so črnci, ne? Seveda so bile takrat sužnji in sedaj se je to seveda spremenilo. Še vedno pa se nekje na področnih državah izvaja ekonomsko suženstvo, tako da nekako suženstvo še ni izkoreninjeno. Samo spremenila se je ta oblika suženstva, tako da je postalo bolj prefinjeno, da se je za sužnji ljudi preko raznih zakonov in preko denarja, preko denarnega sistema. Problem lastništva je to, da ljudje kujejo dobiček na osnovi te lastnine, in če hočeš narediti čim večji dobiček, moraš ustvariti neko stvar tako, da je čim bolj redka. Zato se kljub izobilju naravnih virov na zemlji namenoma omejuje dostop do teh naravnih virov drugim ljudem, da bi se ta vir naredil čim bolj redak. In zato se umetno povzroča pomankanje, trpljenje, lakote, vojne. Rešitev je seveda v temu, da se osvobodimo teženj glede tega, da bi posedovali neko lastnino in da se zavedamo, da so vse stvari tukaj, na zemlji, last tega planeta. Vsak od nas se je na tem svetu rodil
In ko bomo umrli, bomo vse pustili za seboj. Norost je torej, da si nekdo začne govoriti, to je moja last. To je podobno, kot bi neka bolha na psu, na hrbtu psa rekla, tale pes je moja last. Mi smo neizjemno majhni v primerjavi za zemljo in živimo v iluziji, da si lahko stvari prilaščamo, namesto da bi se zavedali, da zemlja ni naša last, ampak da smo mi in naša telesa, da so last zemlje. Družbene stvari, problemi se bodo lahko uredili samo, če se bomo tega začeli vse bolj zavedati in prenehali z lastninjanjem stvari, temveč vse bolj to lastnino razdeljevali, torej da je lastnina čim bolj družbena, tako da gre potem vrednost dela in storitev, da se vrnejo nazaj v družbo in to na nek tak enakovreden, merljivo, enakopraven način. Kako to storiti? Pripravili smo politični predlog, ki se imenuje zagotovljeni življenjski dohodek. To je nadgradnja univerzalnega temeljnega dohodka, ki tudi predvideva prestrukturiranje določenih podjetij tako, da bodo državna. To so ta podjetja, ki obvladujejo, upravljajo in predelujejo naravne vire in ki delujejo v družbeno korist. Torej podjetja, ki se ukvarjajo z predelavo lesa, upravljanje za gozdovi, vodami, komunalna podjetja in tako naprej. Vse, kar je ključnega pomena za splošno družbeno blaginjo. Če hočemo zagotoviti varnost posameznikov, je potrebno to prestrukturirati. Potem so pa seveda še naslednji koraki, končni ukrep je uvedba enakovrednega denarnega sistema, kjer ne bo poskrbljeno samo za interese ljudi, tako kot z zagotovljenim življenjskim dohodkom, ampak tudi za interese vseh živih bitij, torej tudi živali in rastlin. Povezave do teh političnih predlogov lahko najdete v opisu tega videoposnetka, zato vas vabim, da se jih preberete, pogledate in se nam pridružite pri preobrazbi našega zavedanja, da si moramo ta svet deliti na enakovreden, pravičen, pošten način, kajti naravnih virov je za vse dovolj, samo pametno si jih moramo razdeliti. Hvala za posluh in nasvidenje.